rad bi dobil kakšne knjige o komunizmu. Moral bi brat Lenina. Premalo vem. Bova že kaj našla. To igrajo slavnostno tatinsko srako. Poslušaj. Ti, ti, tam, tam, ti, ti, ti. Ko bi se lahko to kolesončil v miru in glasbi. Si še zaljubljen, Marijo? Kako viš? Zdi se mi. Ne vtiknem. Prašal sem tigra, kaj misli o tem. Rekel je, da je greh biti zaljubljen v teh časih. Tigr je kaplan. Tigr veliko ve. Član partijskega komiteja je. Vendar ima samo deloma prav. Ne. Ljubezen ne more biti slaba, dokler podžiga človeka za pravično stvar. To je še vedno Rossini. Lahko bi vzela še fjakarja. Ja, lahko. Lahko. Na, drži. Poslušaj. Sledijo nama. Nikar ne hiti, dokler se ne zmeniva. Trije so, v civilu. Poznam jih po kupcih. Prekleto. Za nama, kleto. Ko prideva do cesto, ustreliva. Jaz bom na vznak. Zbežali bodo. Glej, da zaveneš. Miri malo niže. Prsi. Jaz skočim za kandelabr in ti bom kril mik. Nato prijem za teboj. Če se mi kaj zgodi, pozdravi Marijo. Streljaj enkrat, da ni zgubiš šahtovke. Hudiča. Potem